Ta video je bil sponzoriran od Top izbire d.o.o., ki se ukvarja s spletno prodajo ovitkov in drugih pripomočkov za mobilne naprave. Če ste slučajno eno tistih redkih ljudi, ki uporabljajo mobilni telefon, lahko obiščete njihovo spletno trgovino in pogledate, če imajo kje, kar rabite. Link v opisu. Čale Saleh mi je poskusil vrš dol prejšnji video s copyright takedownom. Tako je, ker sem se zezel iz njega, da v njegovem komadu Legenda izpade malo, kot da se ljubčka svojim soplesalcem in naredil odraslo stvar in se zjokal YouTubeu, da vrže dol moj video, ker sem bil nesramen. Thanks, Čale, da si prijavil ta zločin na tabo, internet ti je hvaležen. Ampak pri temu, da bi mi vrgel dol video, tako kot z glasbeno kariero, ni bil uspešen. Zato sem se odločil, da posnamem ta video za njega, da ga malo potolažim. Malo mi deluje, kot da ga življenje tepe, tako kot je on tepil sošolce, ki mi je šla matematika. Zato je tukaj Čale Saleh nekaj samo zate. Glej, moj video je bil štos, ok? Štos, nič takega, haha, veš? In niti tako brutalen ni bil, če smo iskreni. Vse, kar sem rekel, je, da izpade malo gej, ko reče, da za njega poskrbi kolega, če nobena ženska noče. Najbolj uživam s pravimi prijatelji. Pač, nič takega, ampak tebe, Čale Saleh, je to zgleda prizadelo, ali kaj? Zgleda, sem ti stopil na živec. Ne vem, kaj je tukaj prava razlaga, da si toliko občutljiv na što se čez tvojo seksualnost, ker si homofob, ali ker si preprosto homo. Nisem prvi, ki posumi, da se Čale malo nagiba v drugo smer. Glejte, kakšne naslove imajo intervjuji z njim. Čale Saleh odkrito. Hvala za skrb, nisem gej. In Čale Saleh, definitivno nisem gej. In spodaj je slika njega, ko leži v posteli in čaka, da si ga vzameš. Jaz gej, odkje ste dobili to idejo? Ne vem, mogoče ne opisovati odnosu s kolegi, kot da ste dali skozi že celo Kamasutro za začetek. Ampak sva skozi skupaj in delava, on ve, kaj meni paše, jaz vem, kaj njemu in se prilagajamo en drugmu. Večina ne gej folka ne rabi stalno razlagati okoli, da niso gej, Čale. Mogoče ljudje sumijo, da imaš rad tipe, ker načeloma biti hetero je kot biti dama. Če rabiš ljudi prepričevati, da si, pol nisi. Ta članek je nasplošno zanimiv. Vse bolj nabiti reper je ženske postavil na drugi tir. Na prvem so glasba in penisi. Ops, pardon, glasba in športni klub, moja napaka. Na temu, da si cel dan v družbi na pol nagih tipov, pa že ne more biti nič homoerotičnega. Čakaj, kaj pa če je mogoče res to razlog, da je bil Čale toliko jezen? Kaj če je res gej? Sicer najdeš neke slike, ko je odzunaj s punco, ampak poglejte, kako se ta ženska drži. To ni pogled punce, ki se je našla žrebca, to je pogled razočarane punce, ki gre domov s kolegom. Je to klic na pomoč? No, hoče s tem povešenim pogledom povedati, da je v tem razmerju še kaj drugega povešeno. In če mislite, da je mogoče ona problem, ker ona ni zainteresirana v tipe, tukaj je slika nje z Lukom Dončićem. In to je še enkrat ista punca s Čaletom Salehom. Ni ona, okej? Ni. Mislim, tako se ponovadi držimo tipi, ko se slikamo z Martino Ipšo. Pač, vse je okej, samo tukaj seksa ne bo. Pa tudi njegovi videi, kjer se stalno trudi biti brez majice. Ponovadi so manj oblečene punce v rap videih, ampak Čale je rekel, punce, zakaj? In je dal rajši notri sebe. Ej, tvoji videi, tvoja izbira, ampak ne moreš se potem čuditi, da se ljudje sprašujejo o tvoji spolni usmerjenosti. Ali pa da imaš fan klub na gayserbia.com. Že ime Čale Saleh pomeni stric Saleh, kar bi bil čisto logičen nadimek za nekoga, ki se rajši druži s strici kot pa s tetami. Valjda se bo potem kdo vprašal, če niso tej strici slučajno iz ozadja. In kaj naredi Čale Saleh, da bi razblinil govorice, da je gej? Posneme komad s plestenjakom. Noče bodo spet sanjam, ali vse je res, zgledaš, kada si iz nebes. To bo rešilo situacijo. Pa tudi Jan, dej no, kaj te izkušnja z stvari so tri res ni izučila, da se izogibaš repa. Tudi eni namigi, da bi Čale lahko bil gej, se najdejo že v prejšnjih komadih. Ko je to prijatelj, to je posebna liga, kad slišiš zvuk, Racku se ti dviga. Racku? Kaj bi lahko bilo to? Racku... Ne vem, ampak zgleda se to ljudem dviga na Čaleta.
Zgleda kot, da ima fant rad trdi L in trdi K. Glej, čale, priznaj si, sej ni nič narobe biti gej. Gej so nam dali ful dobrih stvari kot Bohemian Rhapsody ali pa tega tipa. Stari, sprejmi se takega kot si in svet te bo sprejel. Ali se bojiš, da te tvoji fani ne bojo sprejeli, ker so bolj nazadnjaški in homofobni? Bodimo iskreni, ne dobiš lih nek jagodni izbor na take tekste. Ona je kurva, preveč ma rada, cash, ona je kurva. Za ta komad legenda pa sploh nisem mislil reči, da je slab, če je komu tako izpadlo. Čisto soliden komad za biti nek kao rap. Ja, če kdo ni vedel, Čale je reper, kar je tudi razlog, da se mu ime rima, veš, Čale Sale kao. Normalen folk se tega načeloma izogiba, zato v resničnem življenju ne najdeš ljudi, ki se kličejo Marko Carko ali pa Ana Banana, ker izpade v easy prizadeto. Malo sem poštudiral tudi njegove ostale komade in opazil, da ima fant težave s financami. In to če nemam niti enega evra, res ne vem, kva mi manjka, mogoče barka, mogoče banka. Cele dneve delam, cele dneve se trudim, izložbe opazujem, sam nikoli si nič ne kupam. Ne se sekirat, glasba je žal zelo kompetitiven posel in enim pač rabi malo več, da jim zalaufa. Nimaš samo ti takih težav, to se dogaja tudi ljudem, ki so sposobni. Glej, veljaš za slovenskega najlepšega reperja, kot si napisal samo sebi. Lahko mogoče iz tega kaj narediš. Čeprav po drugi strani ne vem, ne? Biti najlepši reper je malo kot biti najlepša feministka. Malo se umiješ in nagrada je tvoja. Kot jaz štekam, so tvoja publika več ali manj otroci. Drugač pa na istem nastopu je pa prišel do mene fant, ki je bil star 5 let, ali pa celo 4, mislim da 5. Mogoče, če začneš malo repati o School Hackih ali Coca-Cola Mentos Challenge-ih ali kaj takega. Ne razumi narobe, nočem reči, da so tvoji vidi preveč intelektualni, tega ti nihče ne očita. Samo pravim, da mogoče enkrat za spremembo narediš komad, ki ni o temu, da te ženske nočejo, ker si brez denarja. In če te skrbi za imidž, se mogoče za začetek ne zahvaljevati Filipu Pesku, ko te podjebava, da si neumen. Iz prve roke vam povem, če ga boste imeli kdaj priložnost spoznati, res preprost. Kakorkoli že, jaz res upam, da ti vse skupaj nekako zvozi. Ampak tako lažno označevanje videov kot kraja vsebine, kot si se ga šel z mano, to ni okej. Kot rečeno, YouTube je dosodil meni v prid, ampak taki procesi lahko vsake toliko tudi vržejo dol video, ki si tega ne zasluži. In če ti zbrišejo 3 videe, ti YouTube avtomatsko zbriše cel kanal, kar ni majhna stvar. Res mi je malo žal, da si tako reagiral na moj video, ker malo izpade, kot da si se usral. Mene. Glej, stari, samo če si gej, še ne pomeni, da moraš biti pussy. Malo si izpadel softič, že s tem, da se depiliraš, ampak to, da se ustrašiš mene, je nov svetovni rekord. Nisem mislil, da mi bo kdaj uspelo, da reperju zmanjka besed. Žalostno. Glej Železnika. Vsi meni se smijo. On je naredil komad name, ker sem se zezal iz njegove pesmi. Ni bil lih nek wow komad, ampak še vedno je bil dosti boljši od tega, kar si naredil ti. On je mogoče spadal slab glasbenik, ampak ti si spadal slab človek. In smo prišli do konca. Da lajkajte ta video, če tako kot jaz podpirate Saleta Čaleta ne glede na njegovo spolno orientacijo in predvsem pa naročite se na ta kanal, ker zato je tam. Aj, čau!